Julia, mi smo ekipa dijakov in dijakin, ki se na Zvegove Ljubljana, ki se pripravljamo na olimpijado iz robotike, First Global Challenge. To je mednarodno tekmovanje, ki se ga vsako leto udeležijo skoraj vse države sveta. Letos poteka v Singapuru. Na Zavodu 404 se že od začetka poletja pripravljamo na to tekmovanje, tako da delamo našega robota, ki bo premagoval dan izziv. Letošnji izziv vključuje veliko zanimivih mehanizmov. Eno teh je torej pobiranje žogic, drugi je spet sortiranje teh žogic, ker imamo dve različne velikosti, in potem dvigovanje žogic na višino 2 metrov, kjer jih moramo spustiti v nek koš. V spredi ima robot tako rampo, kjer pobira žogice in potem sortira večje žogice, gre tukaj gori, manjše pa tukaj vmes, tako da se lepo sortirata v dva ločena kompartmenta. Naš voznik kontrolira našega robota s igralno konzolo in ga vodi, da pobere žogice, in potem jih tudi on kontrolira, da se dvigne škatla in jo praznemo žoge v nek koš. Samo tekmovanje poteka v krogih. V vsakem krogu sodelujete po 2 zavezništvi, ki jih sestavljajo po 3 skupine. Vse skupine sodelujejo v tem zavezništvu. Njihov cilj je zbrati čim več točk v omejenem času, ki je 2 minuti in pol. Točke pa na koncu prejmejo vsaka skupina kot točke celotnega zavezništva. Jaz sem letos prvič na tem tekmovanju. Pridružila sem se zaradi tega, ker me je samo to tekmovanje zanima. Zdaj, ko grem tja, me še tako najbolj zanimajo ljudje, novi ljudje, da jih spoznam njihovo kulturo. Se tam vsak dan malo drugač tekmujemo s drugimi ljudmi. Prvič tudi letim v drugo državo, torej to bo zanimiv. Res upam, da nam bo šel še kukor dobro nam lahko gre in da nam bo ratal, vse lepo. Now Slovenia's makerspace is based on what's called the 404 error message. I'm sure some of you from back home have seen it. I know that I have more than my fair share of times. This group definitely provides some levity about the trial and error process synonymous with science.